čujem, da ste čakali. Torej, kaj pričakujete jutri SE nadzornega sveta? Sprejeti morajo končno odločitev, govori se že vsaj slušljase, da bi lahko tudi odstopili ali pa zadevo zopet po nekaterih informacijah spet vrnili nazaj na vlado kot skupščino. Pričakuje se, da bo SDH jutri po svojih zakonskih pooblastilih opravila svojo obveznost in sprejela končno odločitev. Glede predloga Združene levice, da bi spet odločanje o prodaji vrnili v državni zbor, ste slišali za ta predlog in kako ga komentirate? O tem predlogu nisem bila obveščena, komentiram ga pa v tem smislu, da je državni zbor že trikrat potrdil politično potrebo po tem, da se privatizira, da se proces privatizacije Telekoma spelje in da je ravno zaradi tega sedaj naloga SDH-ja, da to končno odločitev tudi sprejme. SDH je točno zaradi tega institucija v sistemu, ki bo to opravila, da prepreči kakršnikoli sum v to, da se je pri končni odločitvi vmešavala politika v gospodarstvo in to odločitev. Že trikrat, okay, enkrat dve leti nazaj, ne, ob potrditvi tega paketa 15 podjetij, daj še naslednjič dvakrat? Potem še proti koncu mandata Bratuškove vlade in potem takoj na začetku našega mandata. Če lahko povzame Združeno levico, pravi, da bi soglasje državnega zbora prišlo upoštev, če bi šlo za prodajo več kot 50 milijonov evrov, če bi šlo za strateško podjetje in večinske deleže v pomembnih podjetjih. Vi boste temu nasprotovali? Po obstoječi zakonodaji SDH-ja ima ključno vlogo parlament oziroma državni zbor že na točki, ko potrjuje člane nadzornega sveta. In to je zaenkrat primerna in primerljiva evropskim praksam vloga parlamenta pri to vrstni instituciji. Še tole mene zanima, vaš koalicijski kolega, gospod Židan, je dejal, da sočustvuje z nadzorniki, želel je povedati, da so v težkem položaju, tudi vi z njimi sočustvujete? To je njihova zakonska obveza in dolžnost, zato so tudi plačani in to se pričakuje, da bodo profesionalno in ustrezno opravili. Pa vendarle, glede na to, kar se zdaj dogaja, Združena levica je rekla, da bi s tem svojim predlogom nekako rada pomagala vladi, če se že sama ne zna, bom rekla, odločiti, pa vendarle, mislite, da bi ta zakon potreboval kakšne spremembe, da se take situacije več ne bi dogajale? V danih okoliščinah bi bila odločitev vlade samo protizakonit poseg politike ponovno v gospodarstvo. Tega smo imeli dovolj in učinki tovrstnih posegov kažejo, da nismo bili na pravi dobri poti. Mene še fiskalno pravilo zanima, je koalicija usklajena in če je pričakovati še kakšne težave v nadaljnih usklajevanjih z opozicijo? Koalicija je usklajena, ravno danes smo vodje poslanskih skupin, koalicijskih strank podpisali zjutraj amandmaje. Naj povem, da je vsebina teh amandmajev rezultat širšega dogovora oziroma pogovarjanja rešitev, ki smo jih sprejeli oziroma vodili skupaj že z tistimi opozicijskimi strankami, ki so bile pripravljene sodelovati. 23.6. je predviden odbor, kjer pričakujemo, da bo to ustrezna in dobra podlaga za nadaljni proces odločanja v tej smeri. Bi pa ponovno poudarila, tule gre za enega temeljnih v tem trenutku državotvornih dokumentov in dejanj, ki jih Republika Slovenija mora narediti, če želi uspešno nadaljevati svojo razvojno pot v, na katerih koli področjih. Naj si gre to z vidika javnofinančne stabilizacije, gospodarskega razvoja, pa tudi socialne stabilnosti te države in ljudi v njej. Se pa težave nakazujejo zaradi stališča ZAP, oni pravijo, da nasprotujejo, ne potem ni dvotretjinske večine. Kot rečeno, mi smo v teh vsebinskih rešitvah, tudi ki so zdaj v okviru amandmajev podpisane, iskali kompromis oziroma vsebine, s katerimi so se vse sodelujoče stranke oziroma poslanske skupine lahko identificirale in verjamemo, da je to ustrezna podlaga za to, da bodo to tudi tekom torej še tega procesa odločevalskega tudi nekako vzele v zakup. Lahko mogoče samo še glede beguncev, ravno kar poteka ta dva odbora za notranje zadeve in obrambo na zahtevo SDS-a. Namreč SDS se boji, kaj če za prihodom teh beguncev, da se infiltrirajo tudi pripadniki islamske države, torej skrbi jih varnost. Kakšno je vaše stališče glede sprejema 702 beguncev, nam Evropska komisija priporoča? Najprej želim povedati, da je ta begunska problematika ena največjih, najbolj perečih civilizacijskih problemov ta hip v Evropi, pa tudi pravzaprav na celem svetu.
in da je treba pri reševanju te problematike izrazito skrbno in občutljivo pristopiti. Po eni strani v odnosu do teh beguncev, po drugi strani pa tudi v odnosu do prebivalcev, državljanov posamezne države, kamor bodo te begunci potem tudi nameščeni. Kaj pa varnostni vidik, čisto tako SDS, da dimimo, predlaga švedski model, to pomeni, da gre Slovenija sama tja, kjer so ti begunci, opravi določene teste, na drugem tudi zdravstveni in si potem sama izbere, katere begunce je pripravljena sprejeti. Zdaj to bo seveda stvar dokončnih odločitev, dokončnih rešitev, tudi v tem čisto operativnem smislu. Treba se je zavedati tudi namestitvenih kapacitet, ostalih administrativnih, operativnih zmožnosti, ki jih ima posamezna država na razpolago, zato da bo celovito in uspešno to problematiko odpravljala oziroma regulirala. Tako za same begunce, kot tudi z vidika lastnih državljanov. Hvala lepa. Hvala.